Pa je, da že v šoli je bil napadalen, potuhnjen in čuden in asocijalen in sploh marsikdo že takrat je dejal, da bo ta pankrt nesrečno končal. Sem mama uboga je britko jokala, prosila, molila, ob tla se metala, a kot iz gospodka bi zrasel gospod, tako iz falotka je zrasel falot. Potuhnjeno gledal je deklice zale, a te so iz njega se le norčevale, tako se je vedno bolj zase držal in rad se v samoti je z ognjem igral. Že res psihiatri so se zaleteli, a glavno je, da so mu dobro hoteli. Z ljudmi se ni družil in delal ni več, postajal od dne do dne bolj molčeč. Za take primere pa hitro pri roki, od nekdaj bili so električni šoki. A ravno ko bil je spet psihično zdrav, je ta nehvaležnež zločinec postal. Babnicu samoto je zvabil in tam jih mrcina je spolno zlorabil, a vsakič kolegov, s katero je spat, jo malce premočno je stisnil za vrat. Potem, ko ni mogel se trupel znebiti, za hip je pomislil, sedaj sem pa vriti, pa vendar lepotla je našel izhod, zakuril je v peči in punco dal not. Do belega dne se je cvrla in tlela, za njo je ostala kopica pepela, ki v njem so potem policaji našli scmarjene koščke kolenskih kosti. Nikar se možje ne zgledujte v otropcu, sicer tudi vi jih dobite po gobcu. Že res marsikdo svinjarije počne, a eni to smejo, drugi pa ne. Že cela Slovenija polna je štori, da nekdo imel je privat krematori, a tak elitizem to vendar ne gre, zato naj potuhnjena mrha umre. Je sodba bila izrečena ob letu, no vidite, še je pravica na svetu. V imenu te družbe humanih ljudi odločno zahtevajmo trupčevo kri in rabel to družbi koristno dejanje opravil za naše spokojno bo spanje in spet bo vse mirno in prav in lepo, saj kri se najlepše opere s krvijo.